Ker so ruski tanki zapustili okolico Kijeva in se napotili na vzhod Ukrajine, je zaživel trend, ki ga je sprožil prav naš premier. Ja, prav imate, potovanje z vlakom v ukrajinsko prestolnico. Evropski politiki si tam te dni kar podajajo kljuko. Nadaljujejo pa se visoki obiski podpore napadeni državi. Svojim obiskom predsedniku Zelenskemu prinašam sporočilo neomajne podpore, je v obisku v Kijevu zapisal britanski premier Boris Johnson. Ukrajino je prišel kmalu po obisku predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen in avstrijskega kanclerja Karla Nehammerja. Vsi trije pa so Ukrajini obljubili še dodatno podporo in pomoč. Zdaj TripAdvisor Kijeva še ni uvrstil med 10 najdestinacij, ki jih morate obiskati to pomlad. Ampak glede na siceršnje trende bodo politikom kmalu sledil angažirani estradniki. Ampak prave težave za predsednika Zelenskega se bodo začele, ko bodo razmere dopuščale množične obiske influencerk, ki bodo hotele z njim naresti selfije. In ko smo že pri influencerkah ruske, so že stopile v akcijo. Invazijo predsednika Putina so podprle na zelo, svojevrsten način. Čakajte, a to so Chanelove torbice mogoč, original, ki stanejo tem par deset tisoč evrov? Kako vem? Rad imam luksuzne izdelke. Ampak ne razumem pa, kaj je smisel tega Instagram protesta. Jaz vem, da si zaradi sankcij trenutno ne more kupiti novih, ampak zakaj nič staro? Ko jaz sred korone nisem mogel v London po novo obleko, jaz te lahko zihar, da nisem starih žgal. Se pa tudi čudimo malo po nepotrebnem, nekaj, da so si te dame torbice same kuple. Jaz ste na glavo padli. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.